Alma Potočnik, kapetanka celjskega atleta. Začel se je tale turnir najboljših evropskih ekip. Je bilo kaj nervoze pred začetkom? Ja, pač nervoza je bila prisotna, saj sploh nismo vedeli, kaj pričakovati na tej tekmi. Kot pa vsi vemo, pač so prve tekme na prvenstvu najtežje. Ana Marija Prezelj, vi sicer članica Domžal, tokrat posojena pri Celju. Kako je potekala ta tekma, na koncu šteje zmaga, pa vendarle, kako ste jo videli? Ja, začeli smo v redu, kljub temu, da ne treniramo skupaj. Mogoče se to poznali, da se nekatere že z reprezentanc poznamo. Včeraj smo dobro, potem je na koncu mogoče malo padel, ampak smo stopili skupaj in zmagali. Alma Potočnik, vodili ste že za precej točk, pa potem padle v igri, kaj je bil vzrok, na koncu vendar šteje zmaga, a kaj bo potrebno popraviti? Ja, naredili smo preveč spametnih napak, zgubili smo nekaj žog na prenosu, nismo kontrolirali skoka in se pač ekipa Šoprana nas je dohitela, na koncu pa smo igrali bolj pametno, bolj čvrsto in zmagali. Ana Marija, zdaj dobra popotnica za naprej, tale zmaga, verjetno bo veliko lažje. Ja, prva tekma je vedno najtežja, treba je prebiti led in zdaj, kot smo to storile, se lahko sprostimo in prema novim zmagam naproti. Milena Mišelič, kljub zvinu gležnja ste odigrala tole srečanje. Kako je bilo? Je bilo kaj čutiti bolečin? Kako bo naprej? Ja, gležnje je bolelo, stisnila sem zube, pa sem igrala kot sem lahko. Še vedno boli, ampak upam, da bi jutri lahko igrala. Alma Potočnik, torej jutri nov nasprotnik, prihaja iz Italije. Kako se pripraviti nanj, ga kaj poznate ali je neznanka? Ja, jutri igramo z ekipo Rejerja, to je italijanski prvak pač v kadetski ligi. Ekipe ne poznam, vem pa pač, da so na tem turnirju le najboljše evropske ekipe, tako da bo zelo težak nasprotnik. In pa če bomo stopile skupaj, da se bomo borile, dale vse od sebe, mislim, da lahko tudi rejerje. Ana Marija, z drugo zmago bi se praktično že uvrstila v polfinale. To bi bil lep uspeh. Seveda. Ja. Tako srce bomo pustile na terenu.